Zaostreni korona ukrepi pa ne omejujejo le vadbe v fitnesu ter vadbe pred parlamentom, ampak predstavljajo oviro tudi za tiste, ki v tem času načrtujejo poroko. Organizatorjem poročnih obredov nočne more povzroča predvsem omejitev zbiranja na 10 ljudi in prepoved pogostitve s hrano. Dobro, tudi tista varnostna razdalja ni lih fotogenična, ne? Glede na trenutno situacijo bodo matičari stavek Sedaj smeš poljubiti nevesto morali zamenjati stavkom Sedaj se smeš približati nevesti, saj ste v istem gospodinstvu. Nad ukrepi pa niso razočarani le organizatorji porok, ampak tudi bodoči mladoporočenci. Moram pa povedati, da neveste so, bom kar rekla, žalostne. Praktično jokajo, ker vi morate vedeti, da nekatere neveste so prestavile poroko iz prve runde, ne? Se pravi maj, juni na jesen. In kaj se zgodilo, še jesenske poroke so odpadle. Tako je, neveste so žalostne in jokajo, ženini pa najbrž proslavljajo podaljšano svobodo. Je pa res neprijetno, da morajo nekateri zaradi COVID-a že drugič preložiti datum poroke. Če se situacija še dolg ne bo zboljšala, bodo nekatere neveste primorane zamenjati ne le datuma, ampak tudi ženina. Poleg strogih ukrepov pa dodatne težave pri organizaciji poroke povzroča dejstvo, da se omejitve spreminjajo iz dneva v dan. Je odlok prišel iz danes na jutri, ko, bom rekel, smo že sredi izvajanja dogodkov. Se pravi, mi imamo dogodke, ki so bili predvideni danes ali pa jutri, praktično že kuhamo za te dogodke. Evo, to je točno ta situacija, zaradi katere jaz nikoli ne vržem stran ban za sladoled. Če so dobre za vampe, pa za filano papriko, bojo tudi za gobovo juho pa poročno torto. Dajte nehat. Z njimi la goste na prestavljeni poroki postrežeš s hrano iz prvotnega datuma. Samo moraš paziti, da ne zamenjaš banc. Ker pa nekateri zaročeni pari še ne vedo, če naj prekličejo svojo poroko ali ne, je naš strokovni sodelavec pripravil video, ki vam bo pomagal pri odločitvi. Ste zaljubljeni? Se imate radi in želite preživeti preostanek vajinih življenj skupaj? Razmišljajte morda tudi o poroki? No, pomislite še enkrat, ker poroka se ne splača. Poroka lahko res vašemu razmerju da neko mero zanesljivosti, ampak veste, kaj pomeni zanesljivost? Da se ljudje nehajo truditi. Zato se vse ženske po poroki zredijo za vsaj 10 kil, ker ne rabiš več vabe, enkrat ko je riba že na trnku. Ne se poročit in vaša izbranka bo še naprej jedla zdravo. Zakaj ste pa mislili, da se neporočenim parom reče, da živijo na koruzi? Velika poroka pomeni tudi velike stroške in zakaj ne bi vašega trdo prigaranega denarja raje zapravili za kaj drugega kot za zabavo, kjer se absolutno nihče ne zabava. Resno, če vas veseli misel na druženje, kjer vsaj polovice ljudi ne poznate in skoraj nihče ni vaših let, potem ne rabite poroke, ampak psihiatra. In seveda, ne pozabite, da poroke niso nujno za res zavedno. Preden se spustite na eno koleno, pretehtajte, če se res plača, ker ločitev vas utegne spraviti na oba. Ker kaj je pa poroka drugega, kot to, da rečeš, stavim polovico vsega, kar imam, da mi ta oseba nikoli ne bo šla na jetra. Poroka! Raje fashion COVID. Hej, to je naš YouTube kanal, klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polagaj pa nas tudi na Facebooku in na Twitterju. Pa na ulici, pa na kakšnem javnem WC-ju.